Lahko vodi postopke? Direktor, če lahko vodi postopke? Ne. Ja, 15. člen piše, direktor vodi agencijo, vodi postopke, daje pooblastila za vodenje postopkov v zadevah in tako naprej. Torej, piše, gospod Matos, ja, piše že. Piše že. Mal, zakon je zakon. Torej, ja. Ali vi kot direktor izpolnjujete zakonske pogoje konec koncev, ali gospod Matos, vi izpolnjujete 15. člen, torej delate, imate vse pristojnosti in odgovornosti direktorja, po tretji točki direktor vodi agencijo, vodi postopke, daje pooblastila za vodenje postopkov v zadevah in pristojnostih agencije v skladno z zakonom, ter izdaja pravne akte v posamičnih zadevah iz pristojnosti agencije, razen če ni za izdajo pravnih aktov pristojen senat skladno z zakonom. Drži. Zdaj me pa zanima, vi ste rekli, to že piše že, ja, zdaj me pa zanima, ali vi vodite postopke. Ne, jaz ne vodim postopkov, bom pa obrazložil zakaj. Zaradi tega, če jaz vodim postopek, se moram izločiti iz sveta agencije, ki je o tem, oziroma je senata, ki poznaje o tem odloča in to je nesmisel. Torej, nesmisel zakon je nesmisel. Ne komentiram zakona, komentiram postopek. Če vodim jaz postopek, se moram na senato izločiti, kar pa ni, kar pa noben ne želi, da senat ne deluje po konu. To je v zakonu, je ta anomalija noter vidna, ali je to anomalija zakonska, ali je to v vaši agenciji zdaj nastala? To obstaja možnost, da se da direktor vodi postopke, ja. Torej, vi ne vodite nobenega postopka? Ne, jaz ne vodim nobenega postopka. Nimam pooblastila za nobenega postopka, se pravim, sploh tudi ne vem, kdo bi mi ga podelil pooblastila za vodenje postopka v tem primeru. Vam zakon daje pooblastilo, vete? Nebeden predsednik, nebena inštitucija vam ne bo dala pooblastila, vi ga imate. Vi imate pooblastilo po 15. členu, po tretji točki. Gospod Matos, a vi poznate vaše pristojnosti in odgovornosti kot predsednika oziroma direktorja, direktorja agencije? Seveda poznam dobro. Ja.